Pozdrav. Hvala vsem, ki so nam pomagali, pa tudi vsem, ki nam bodo pomagali. Iz ta pomoč bomo lahko naredili dokument za slovensko državljanstvo. Pa tudi, da gremo v tukaj, ta problem v ta države. V ime pa od nas srce, bom rečemo, da lepo hvala. Zelo lepo hvala, da biste nam pomagali. Vse najboljše pa... Hvala. Hvala.